Tukaj le pred sabo imam eno zanimivo rastlino, malo manj poznana v slovenskem prostoru. Gre pa za plazečo, lahko rečemo tudi povešavo, peščeno češnjo. Ni sicer čisto prava češnja, kakršno poznamo v tisti klasični obliki na naših sadovnjakih, pa vendarle je zelo sorodna in dejansko ta rastlina obrodi drobne češnje, ki so seveda tudi užitne in pa zdrave. Je pa ta rastlina zelo pomembna za rabo na okrasnem vrtu, kajti lepo se razrašča v širino. Če je nekje na robu zidu ali pa tudi v večji posodi, bo enostavno poganke spustila tudi dol, tako da se dejansko povešajo. Je pa izredno lepa tudi spomladi, ko bogato zacveti z drobnimi belimi cvetovi. Tako da je hkrati res lepa okrasna rastlina in pa tudi sadna rastlina. Ob njej naj še omenim to, da je navajena slabih razmer, dobro prezimi tudi v hudih zimah, ne potrebuje nobene, posebej kakovostne zemlje, lahko pravzaprav raste tudi v nekoliko kamnitih ali celo peščenih tleh, revnih shranili, tako da, ko se enkrat uraste, z njo ne bo problema niti s kakšnim rednim zalivanjem, kaj šele kakšnim dognojevanjem. Tako da toplo priporočam.